Danes v Pomurskem dnevniku. Kristijan Čeh postal svetovni podprvak. Obisk otrok iz vrtca Alterbach. Še zadnje priprave na Agro 2023. Gornja Radgona združuje moči z Bad Radkersburgom. Jutri bo sončno in vroče. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Kristijana Čeha so v ponedeljek v Budimpešti spremljali številni slovenski navijači, predvsem iz njegove domače vasi Podvinci pri Ptuju. Pri športnem centru v Podvincih svetovnemu podprvaku danes pripravljajo svečani sprejem. A Kristijan se je domov vrnil že kmalu po podelitvi medalj. Iz Podvincev sta v ponedeljek proti dobre 3 ure oddaljeni Budimpešti zapeljala 2 avtobusa navijačev. Na tekmi je za Kristijana Čeha navijala tudi družina, ki je vesela, čeprav ni ponovil lanske zmage na svetovnem prvenstvu. Kljub temu, da je Kristijan bil drugi, srebrne, je za nas prvi. To je tak, da bi prinesel zlato domov, ker vseeno je drugi na svetu in to je nekaj neverjetnega. Najzvestejši navijači so pozno zvečer pred stadionom tudi govorili svetovnim podprvakom. Ja, je rekel tudi, ko je vrgel 70, je mislil, mogoče pa bo. Rekel samo, še se ne bo veselil prehitro, ker je vseeno tudi vedel, da je štal ne, in je štal sposoben ne, kar dlje vršte. In je počakal še rajše. Na razplet finala so številni Ptujčani čakali tudi pred malimi zasloni. Super, navdušena sem, ker vidim, da mlad je še in ima kar veliko potencijala zgleda. Se tak pravijo, no. Tak da odlično. Navdušena, no. V vsakem primeru je zelo dober rezultat, ne, tako da čestitke. Za Kristijana Čeha je pesti držala tudi ptujska županja. Bili smo že skoraj tik pred tem, da slavimo zlato, pa se je potem zgodil tisti, za nas ne, ampak za njega posrečen met, za tisti 1 meter razlike. Tako da, ja, seveda, zelo smo ponosni na Kristijana, iskreno mu čestitamo. Kaj menite, da takšni uspehi pomenijo za mestno občino Ptuj? Ja, verjetno za vse nas pomenijo zelo veliko, tako da za občino Ptuj, ki odkoder oni izhajajo tudi, absolutno. Zagotovo promocijo, pa kaj je neko priznanje ali nekakšen ponos. Tudi na ptujskem atletskem stadionu, kjer je Kristijan Čeh začel svojo športno poto in občasno tudi še trenira, po vsakem uspehu opažajo večje zanimanje mladih za atletiko. Mi imamo pri nas na občini sprejem za četrtošolce in ko pridajo, seveda je Kristijan eden izmed glavnih, o katerem govorijo in seveda so tudi potem vsi nekako začeli obiskovati tudi atletski klub Ptuj, tako da zagotovo se to pozna. Ptujska občina v sodelovanju z navijači in nogometnim klubom Podvinci danes za Kristijana Čeha pripravlja posebni sprejem. Torej njemu domačem okolju, ker vemo, da bo tja prišlo tudi največ ljudi in ker se tam dobro počuti in zato iz tega mesta tudi vabimo vse njegove navijače, da se nam pridružijo. Ja, vsi ga redno spremljamo, pa zelo navijamo tudi za njega, kot družina pa še toliko bolj, ker je naš in smo še toliko bolj srečni pa veseli za njega. Zato so za svojega Kristijana družinski sprejem pripravili že po noči, ko se je z medaljo okoli vratu znova vrnil v domače Podvince. V Mursko-Soboški enoti Gozdiček tudi letos gostijo otroke iz vrtca Alterbach in njihove skrbnike. Ti so Mursko soboto prispeli v ponedeljek, vse do jutri pa bodo imeli priložnost, da se družijo s tukajšnjimi otroki in spoznavajo lepote naše pokrajine. V začetku tega tedna so v enoti Gozdiček vrtca Murska Sobota že tradicionalno sprejeli otroke iz partnerskega vrtca Alterbach iz Salzburga. Skupaj z malčki pa so prišli tudi starši in strokovni delavci vrtca. Prvi dan je bil namenjen spoznavanju, vsi skupaj pa so še enkrat več pokazali, kako pomembno jim je dolgoletno sodelovanje. Včeraj so s predstavitvijo tudi uradno pričeli izmenjavo, v nadaljevanju pa so pripravili zanimive aktivnosti, s katerimi so otrokom popestrili dan. Izdelovali so posode iz gline, barvali glinene ptičke, slikali s kavo in ustvarjali z naravnimi materiali, porisovali stekline kozarce, pripravljali pa so tudi marmelado. Da pa bi se predstavili nekoliko širše, so se odpravili tudi na potep v vrt spominov in tovarištva. Obiskali pa so tudi dvorec Rakičan, kjer so se zapeljali s kočijo in celo jahali. Zanimivimi dejavnostmi so nadaljevali tudi danes, ko so se otroci naučili novih pesmi. Že jutri pa jih čaka še zaključni dogodek, na katerem bodo v vrtcu predstavili vse, kar so tokrat skupaj doživeli.
Danes smo se odpravili v Gornjo Radgono na prizorišče Pomurskega sejma in pogledali, kako napredujejo s pripravami na sejem Agra. Tokrat smo se pogovarjali s Sandro Sedmak, vodjo komercijale Pomurskega sejma. Celotnemu pogovoru lahko prisluhnete v oddaji Aktualno. Sedaj je na vrsti ISEK. Tudi naše težišče v osnovi strmijo k tej sodobnim tehnologijam, tako da digitalizacija in inovacije so tudi ena izmed težišč in vsekakor v narastavnem prostoru države partnerice se bodo lahko obiskovalci, pa tudi, bom rekla, kmetje seznanili z njihovo kulturo, z njihovim načinom delovanja tako v kmetijstvu, kot tudi, bom rekla, na splošnem področju. Za vse tiste, ki pa jih mogoče Indije zanima z katerega drugega zornega kota, pa bo od ponedeljka do četrtka na vzorčnih nasadi vsak dan v jutranjih urah ob 9. uri potekale seanse joge, tako da vsakdo, kdor se želi razgibati in poskrbeti za zdrav duh v zdravem telesu, ima to možnost, da obišče sejem Agra in malo potelovadi. No, krasno, tako da zelo veliko vsebin na enem mestu, na enem velikem mestu, pripravljate tudi različna tekmovanja. Ni da ni, ne. V glavnem, zaštartate to soboto 26. zjutraj, pa mogoče še kakšna beseda o sami otvoritvi. Res je, letošnja otvoriteljica bo predsednica države, potem se bomo skupaj podali na en obhod po sejmu Agra. Naj rečem tako, Agra je tisto stičišče, bom rekla, sedaj svetovno, saj letos se predstavlja tukaj kar 35 držav, 18 od teh jih je neposredno predstavljenih, tako da Agra je trenutno svet v malem, s številnimi zanimivimi tematikami, tekmovanji, lahko, bom rekla, ljubitelji kave tudi pride in poskusijo kavo iz največje džezve, ki je vpisana v Guinnessovo knjigo rekordov. V nedeljo se lahko udeležijo sekaškega tekmovanja, pridejo in si ogledajo vodenje teličkov za najmlajše, potem ples maskot bo potekal v soboto, tekmovanje v plesanju polke, srečale se bodo različne stanovske organizacije od podeželske mladine, kmečkih žena, potem vinogradnikov, someljejev. Na današnji 125. dopisni seji je vlada sprejela nekaj sklepov. Eden od teh je, da je občini Gornja Radgona odobrila sodelovanje pri ustanovitvi Evropskega združenja za teritorijalno sodelovanje BNG Rad, sedežem v Bad Radkersburgu. Združenje je samostojna pravna oseba javnega prava, ki s ciljem pospeševanja čezmejnega sodelovanja in uresničevanja kohezijske politike Evropske unije združuje samoupravne lokalne skupnosti iz dveh ali več držav članic Evropske unije ter izvaja skupne aktivnosti. Občina Gornja Radgona in Stadtgemeinde Bad Radkersburg tako ustanavljata združenje, s tem pa bi spodbudila modernizacijo infrastrukture in prometa ter pospešila mobilnost prebivalcev in gospodarski razvoj. Na seji pa je bila med drugim potrjena tudi dokončna ocena škode na stvareh zaradi silovitega deževja od 14. do 23. maja, ki skupno znaša dobrih 41 milijonov 500 tisoč evrov. Škoda na kmetijskih zemljiščih znaša dobrih 10 milijonov 800 tisoč, v gozdovih 57 tisoč 500, na uničenih stavbah preko 470 tisoč evrov. Delna škoda na stavbah je ocenjena na dober 1 800 tisoč evrov, na gradbeno-inženirskih objektih dobrih 15 milijonov, na vodotokih 10 milijonov 200 tisoč evrov, na gozdnih cestah več kot 330 tisoč, na državnih cestah preko 2 milijona in v gospodarstvu skoraj 705 tisoč evrov. Končna ocena direktne škode je tako presegla 0,3 promila načrtovanih prihodkov državnega proračuna za leto 2023. Sedaj pa še preverimo, kakšno vreme se nam obeta v prihodnje. Danes je bil v naših krajih sončen dan z okrog 29 stopinjami. V Murski Soboti in Lendavi smo opoldne namerili 29, toliko tudi v krajinskem parku Goričko, v Radencih pa so imeli 30 stopinj Celzija. Jutri bo sončno. Zvečer na severozahodu ni izključena kakšna nevihta. Najnižje jutranje temperature bodo od 14 do 20, najvišje dnevne od 30 do 34, v Vipavski dolini in na Goriškem do 36 stopinj. Najnižje jutranje temperature v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru se bodo gibale od 18 do 19, podnevi okrog 31 stopinj Celzija.
V petek in soboto bo sončno in vroče. Popoldne in zvečer je v severni in zahodni Sloveniji možna kakšna nevihta. Temperature v naših krajih bodo zjutraj okoli 18, čez dan od 33 do 34 stopinj Celzija. Toliko za danes, več informacij o dogajanju v Pomurju pa najdete na naši spletni strani. Hvala za pozornost in lep pozdrav do jutri.